Najbolje je delati po noči, ker so svetloba zvest in misli v tesni povezavi. Raziskoval sem, kako ohraniti človeško energijo. Leta je ena od oblik svetlobe. Kdaj pa kdaj je enaka vrhunski nebeški svetlobi? Tega nisem raziskoval zase, temveč v dobro vseh. Verjamem, da bodo moje odkritja naredila ljudem življenje lažje in znosnejše. Da jih bodo usmerila v duhovnost in moralnost. Naša prva iskanja so povsem nagonska, polna imaginacije. So živa in nedisciplinirana. Saj. Ko postajamo starejši, se razum vse bolj utrjuje, postajamo vse bolj sistematični in preudarni. Tudi razni impulzi so, čeprav v prvem trenutku brez učinka, zelo pomembni in lahko določijo našo pravo usodo. Zdaj čutim, da sem jih razumel in negoval. Namesto, da bi jih zavračal, sem tako dodal znatno vrednost k svoji zapuščini svetu. A vse dokler nisem dozoril, nisem spoznal, da sem izumitelj.